torek 19. aprila je bil v Mozirskem gaju poseben dan. V srču enega najlepših cvetličnih biserov pri nas so v čast Slavku Avseniku posadili drevo. Mozirjani pravijo, da so se s tem dejanjem skromno odolžili enemu največjih Slovencev za njegov prispevek k promociji parka. Ja, res je to. Mi smo sicer imeli veliko željo, da bi to bilo še za čas njegovega življenja, vendar žal situacija je bila takšna, kakršna je, ampak kljub temu smo zelo veseli in ponosni. Torej, to drevo močno upamo, da bo raslo še tudi za bodoče rodove in bo seveda spominjalo na našega velikega glasbenika, ki zagotovo nima merila v slovenskem prostoru. V parku so pripravili bogat kulturni program, na katerem ni manjkala niti legendarna skladba o Mozirskem gaju, ki jo je Slavko pred skoraj 40 leti zaigral prav na otvoritvi. Ja, torej za otvoritev Mozirskega gaja, to se pravi leta 1978, je bil v Mozirskem gaju oziroma pred parkom prvič zaigrana ta pesem v Savinjskem gaju, ki jo je napisal takrat za to otvoritev in seveda potem na veliko svojih koncertih to pesem, to glasbo odigral za svojim ansamblom in tudi ponarodela je nekako v zgornji Savinjski dolini veliko ansamblo je naredilo priredbe, in pa, ampak seveda prva je bila njegova in on je zagotovo tisti, ki je dejansko dajal velik pečat parku in seveda njemu delo veliko reklamo. Spominsko drevo, gorski javor, je posadil Slavkov vnuk Sašo ob pomoči inženirja Ogorevca. Velika čast, pa toliko velik nas je pridružil in sem vesel, da so meni to prepustili, da sem danes tukaj prišel. Tudi ansambel so bili veseli, da so lahko prišli zaigrati in ne vem, bom videl, ko bom čez nekaj let prišel, sem lahko tega spominjal, da sem v bistvu njemu spomin tukaj drevo posadil. Sicer pa se Sašo v teh pomladnih dneh ne posveča le harmoniki, ampak tudi vrtnarjenju. Letos prvič. S punco so šla na svoje, tako da sem letos preštihal vrt, posadil zelenavo. Kosil sem že zmeraj zele, ampak zdaj sem pa še z vrtnarjenjem pričel. In moram reči, da je tudi se kar zmatraš. Sem mislil, da je veselica največ, da se lahko zmatraš, ampak sem bil po štihanju bolj zmatran, kot kar po veselici. V odlično urejenem Mozirskem gaju pa bo pestro tudi v prihodnjih dneh, ko se obeta kar nekaj zanimivih dogodkov. Torej, Mozirski gaj je v teh dneh res v čudovitem cvetju. Letos morda pomlad malo prehiteva, vendar kljub temu prazniki še prihajajo. Ob seveda vseh rožah, ki se bodo razcvetali v Mozirskem gaju, bo seveda takrat še tudi obisk junakov risank, minjonov in pa seveda kače strupenjače, najbolj strupene kače sveta, bodo na ogled v Mozirskem gaju ob seveda cvetju, ki je kar je rdeča nit in seveda etnografskih objektih, ki dajo svoj čar temu parku. Pomladni dnevi so torej kot nalašč za to, da park obiščete. Se sprehodite med krasnimi cvetličnimi gredicami, uživate v miru in tišini, ter si ob enem ogledate tudi drevo, posajeno v čast največjemu velikanu slovenske domače glasbe.